Poštovane dame, cijenjeni gospodje, lepo pozdravljeni ponovno v naši družbi. V našem studiju gostimo tokrat ponovno enega izmed 9 kandidatov za župana mestne občine Nova Gorica, gospoda Mateja Arčona. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdrav tudi vam. In da ne bova predolga, 10 minut imava na voljo, zato da boste povedali, kakšne načrte imate na področju družbenih dejavnosti v primeru, da boste ravno vi izbrani za bodočega župana tega čudovitega mesta. Če se strinjate, bi začela kar pri najmlajših, glede na to, da sem mladi očka, nedvomno bom poskrbel tudi za našo prihodnost, za naše otroke. Uredili bomo vrtec v Prvačini, obnovili vrtec Ciciban, Julka Pavletič v Sovkanu, pri šoli Sovkanski bomo uredili in kot eno posebnost bomo uvedli v bivši Merkatorjevi trgovini v Ozeljanu tudi enota šampanskega vrtca in katero bo dalo tudi prostor vsem našim otrokom in tudi nek nov zagon za starše in zadovoljstvo na tem področju. Če grem pa na šolstvo, en korak naprej, je v mojem programu ena od prioritet temeljita obnova že 30 let stare šole Frana Rjavca, ki bo potekala v 4 fazah in upam in si želim, da bomo to v 4 letih resnično speljali. Potem je tudi na osnovna šola Ledina potrebna prizidka, ki bi razbremenila Milojko Štrukelj. Tu bo seveda zaviselo predvsem od sposobnosti in aktivnosti župana za pridobitev sofinanciranja strani države. In na zadnje, tudi v Dornbergu je nujno potrebna obnova telovadnice. Računam, da vsaj projektno dokumentacijo bomo speljali, kajti tam so otroci resnično v nevarnosti in za varnost otrok pa je nedvomno potrebno poskrbeti. To, da postavljate otroke na prvo mesto, je nedvomno zelo hvalevredno, pa vendar menite, da vam bi, v primeru, da boste vi župan, uspelo pridobiti sredstva, tako kot ste sami omenili, je od župana odvisno in njegove sposobnosti. Ali imate te sposobnosti? Jaz mislim, da jih imam. Dokazal sem že, da igral sem eno zelo aktivnih vlog pri pridobivanju sredstev za študentski dom, 5 milijonov evrov, ki se bo zgodil v prihodnih letih. Tako da sem tudi državni svetnik, poznam veliko ljudi v Ljubljani. Ni mi problem tudi dnevno se peljati v Ljubljano, če gre za prihodnost našega mesta, naše občine. Kaj pa študentje? Ste pomislili tudi na njih? Poglejte, vsak kandidat za župana Nove Gorice, ki govori, da bo zgradil študentski dom, da bo zgradil varstveno delovni center, da bo zgradil univerzo, zavaja volivke in volivce. Zakaj? To so državne investicije in naloga lokalne skupnosti je le, da da zemljišče in da sofinancira. To ni naloga in dolžnost župana oziroma mestne občine Nova Gorica. Pa vendar lahko k temu veliko pripomore s svojimi aktivnostmi. Seveda, ali nameravate biti aktivni tudi na tem področju? To so že investicije, ki so dogovorjene in ki bojo tudi speljane. Zato sem rekel, da je zavajanje volivk in volivcev. Pa če nadaljujeva zdravstvom, kako se boste tega lotili? Ja, zdravstvo je ena velika skrb, ki jo moramo nameniti za zdravje naših občank in občanov. Lahko rečemo tudi z urejanjem rekreacijskih con, z osveščanjem ljudi zdravo prehrano. Če pa bi šel pa konkretno na investicije, je tretja faza zdravstvenega doma nujno potrebna, ampak tu je pa problem, kateri sva ena prejšnjih oddaj govorila, je problem SGP-ja in to bo nujno potrebno rešiti, dobiti rešitev za tretjo fazo zdravstvenega doma, ki bo dala pač prostore, ki jih to mesto tudi nujno potrebuje. Toliko o zdravstvu. Imate v zvezi s tem še kakšne načrte? Veliko govoriva, veliko je kar nekih konkretnih rešitev. Ali menite, da vam bo uspelo v primeru, da boste vi župan resnično zbrati sredstva in uresničiti te projekte? 4-letni mandat je ne nazadnje zelo kratko obdobje. Vse to, kar je zapisano v mojem programu, vse to, kar sem povedal, bo tudi speljano. Pa če se lotiva še kulture. Mesto Nova Gorica je zelo znano po različnih aktivnostih na kulturnem področju, čeprav bi si marsikateri občan želel več tovrstnega dogajanja. Kaj pa na tem področju nameravate storiti? Pa konkretno, lepo prosim. Konkretno bomo najmanj, kar je, sprojektirali novo dvorano kulturnega doma. Kulturni dom je v lasti mestne občine Nova Gorica, ustanovitelji mestna občina Nova Gorica, izvaja zelo kvalitetne na vrhunskem nivoju dogodke v tem, ampak mislim, da je ta dvorana že, programi so prerasli to dvorano, kar Nova Gorica si zasluži novo dvorano in
projektno dokumentacijo v 4 letih jo bomo nedvomno speljali. Ponosni moramo biti tudi na Slovensko narodno gledališče in tudi sam sem ponosen kot državni svetnik, kajti prejšnji minister za kulturo je skušal vrniti na lokalno ravno to gledališče skozi pokrajinsko zakonodajo, to ni uspelo in jaz sem na ta dosežek še kako ponosen. Pomembna je pa tudi seveda ljubiteljska kultura, ki je ogromna v naši občini. Če se dotaknem, kot ste rekla, konkretnih projektov, obnovili bomo kulturni dom v Kromberku, skrbeli za tisto tekoče vzdrževanje vseh ostalih kulturnih domov, na novo pa bo zgrajen kulturni dom v Oseku za krajevno skupnost Osek-Vitovlje, ki je bila tudi ena najbolj zapostavljenih krajevnih skupnosti v zadnjem desetletju. Pa se lotiva še za trenutek športnih aktivnosti oziroma športa tako na široko, ki je pravzaprav zelo povezan z mladimi, lahko rečemo. Mlade je potrebno spodbuditi za to, da bodo športno aktivni. Ni ravno veliko možnosti, dejali ste v pogovoru malce prej, preden sva stopila pred kamere, da je veliko različnih in raznovrstnih možnosti športnega udejstvovanja. Pa vendar, katere so tiste novosti oziroma kje vi vidite, da bi bilo potrebno ali pa bi se dalo v prihodnjih 4 letih primeru, da boste vi, župan, to področje izboljšati? Jaz mislim, da področje športa in rekreacije Novi Gorici manjka pokrit bazen. Jaz ne obljubljam, da bom zagotovil pokritega bazena, ampak skušal bom dobiti in tudi razširiti cono v Meblu, kjer je že tako imenovana Magma X v športno-rekreacijsko cono, poiskati investitorja, ki bi bil pripravljen vložiti v nek vodni park. To je zelo zanimiva ideja, ampak to so le poskusi, to so le ideje. Jaz srčno upam, da bi mi to tudi uspelo. Ne nazadnje pa mestna občina Nova Gorica kar znatna sredstva vlaga tudi za področje športa in to bomo počeli tudi naprej. Pa vendar, mestna občina Nova Gorica ima nekaj športnih objektov, ampak včasih se zgodi, da človek, tako kot se sprehodi čez mesto, nima zaviti kam. Lahko gre, tako kot ste omenili, teč Tupanovec, lahko gre morbiti igrati tenis, lahko gre poleti plavati. Veliko je različnih načrtov. Kako nameravate, razen seveda kandidiranja na evropskih sredstvih, pridobiti recimo kakšne investitorje, ki bi pa investirali v to vrstne dejavnosti? Ja, jaz mislim, da ste že z vprašanjem dali odgovor, da Nova Gorica ima zelo široko paleto dejavnosti na področju športa in na področju športne infrastrukture mislim, da je v teh naslednjih 4 letih zadovoljiva, tako da bomo sredstva namenjali tudi drugim programom in na druga področja. Vi sami ste športnik? Jaz sem bil aktiven rokometaš, aktivni športni funkcionar, predsednik športne zveze sem bil, tudi rekreativec, zjutraj grem večkrat teč. Na začetku tega pogovora sva se lotila prav najmlajših, ampak tukaj v mestni kepa je mladina. Nova Gorica kot najmlajše mesto v Sloveniji bi moralo dati poudarek ravno na mlade. Ja, v Borovem gozdičku bomo uredili skate park, ki bo v ponos prihoda v mesto. Mladim pa bomo vrnili tisto, kar so že nekoč imeli, diskoteko, tako imenovano Odeon, sedaj Marko Polo. Uredil bom lastniško razmerje, etažno lastnino in Nova Gorica in mladina bo dobila ponovno diskoteko v zadovoljstvo njih in zadovoljstvo staršev, ki so v skrbeh, da hodijo na druge konce se zabavati. Če se dotakneva še malce drugih področij, sociale, malo sva že govorila o zdravstvu, pa vendar, kje vidite na tem področju še recimo morebitne izzive, ki bi se jih lahko lotili v primeru vaše izvolitve za župana? Izzivi so tudi v mladih družinah. V 4 letih bomo skušali zagotoviti 200 stanovanj za mlade družine. Ne morem si predstavljati, kako le publiški stanovanjski sklad lahko vlaga druga okolje, ker ni potreba po stanovanjih za mlade družine. Jaz bom to kot župan preprečil in skušal zagotoviti čim več denarja, da bo končno ta država vlagala tudi v naše mlade družine iz tega okolja. Kako pa boste konkretno reševali socialne težave ne samo mladih, pač pa tudi preostalih prebivalcev? Jaz mislim, da s konkretnimi investicijami težko.
ampak z vlaganjem v znanje in z vlaganjem v razvoj, z vlaganjem v gospodarstvo, da bodo mladi imeli delovna mesta, ne samo mladi, tudi nekoliko starejši, tisti, ki so brez služb, ampak skozi programe, ki jih ima pa v proračunu mestna občina Nova Gorica, tudi tisti, ki so v socialni stiski, zagotoviti človeku dostojno življenje. Na socialnem področju jaz mislim, da je se potrebno najprej poiskati vzroke, zakaj pride, to je največkrat gospodarska kriza, ljudje ostajajo brez služb, če bomo to preprečili, tudi socialnih stisk v naši občini bomo imeli. Se pravi, delati na preventivi. V enem izmed svojih intervjujev v medijih ste dejali, da bi naj Nova Gorica v 4 letih prehitela Ljubljano. Ali ste imeli v mislih tudi, da jo bo prehitela tudi na tem področju? To, kar sem povedal, mislim zelo resno. Če ne tekmuješ z večjimi, z boljšimi, tudi ti sam ne moreš biti boljši. In najmanj, kar je Ljubljano, bomo v 4 letih dohiteli. Predvsem pa tudi z vlaganjem v infrastrukturo, v razvoj mesta, da bo Nova Gorica mesto, kot je rekel pokojni profesor Ravnikar, ki bo sijalo preko meje. Na ta način bomo uredili magistralo na Kidričevi ulici, uredili travnik, uredili Borov gozdiček, Panovec in Bevkov trg, ki bo ponos pisatelju. Ne nazadnje pa imam tudi v planih idejo na obstoječi avtobusni postaji postaviti novo sodobno tržnico z ribarnico, meserijo, pekarijo, kjer se bosta srečevala mesto in vas. In to je en moj lepših in boljših projektov in najmanj kar je, bomo speljali arhitekturni natečaj in začeli s to investicijo, ki bi gotovo lahko bila končana in dala neko dodano vrednost. In vse te projekte, ki sem jih našteval danes in v prejšnjih oddajah, verjamem in prepričan sem, da bo dali nov zagon temu mestu, Novi Gorici, najlepšemu mestu na svetu.